Preko Marije pridemo k Jezusu, hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prav na vašo željo, predvsem prijateljev Slovencev na avstrijskem Koroškem, sem danes jaz vaš gost v Dobri vasi. Lepo dobrodošlico in lep pozdrav pošiljam tukajšnjemu župniku Janezu, Bog vas živi in vesel sem, da ste z nami. Hvala lepa. Kje se pa mi nahajamo, gospod župnik? To je središče Podjune, pravi srce Podjune. Nekoč je, imenuje se Dobrla vas, ime izhaja iz Dobrendorf. In sicer pomeni, ker je tukaj Dobrova, veliko gozda, dob in zato je to ime. Prvotno ime je bilo Marija Jun. Torej, Marija Jun Podjuna pride izhaja iz imena Juvenat, to je keltska boginja, ki je tam spore pod Hemo. In od tega je tudi prišlo to ime, ki je to bilo od početka, mora že iz karolinških časov, je bilo to svetišče, Marino svetišče. Ampak zapisani so 1106, da je graf Kacilo iz Modža, blizu Vidma, in Kunigunda podarila cerkvi to posestvo. Posestvo in pa tudi štiftung. In zaradi tega, ker Kunigunda ni imela otrok, otroci so jo blagoslovali, v tem primeru je pa tudi blagoslov za cerkev bilo, ko ni bilo otrok, da so to podarili cerkev, naj moli za blagor rodbine. In vidite tudi na sliki, na levi notri, da je ona ima obleko noseče matere, ali pa žene, ki je v pričakovanju, ampak ni imela otrok in zato so to podarili cerkvi. Torej, 1106 je prvič omenjeno, da je to Marino svetišče. In potem je patriarh iz Akvileje postavil tukaj duhovnike Avguštince. In ti so pač dušno pastirovali po vsej okolici, a ne? Predvsem pa to svetišče in so zgradili samostan, ki v prvotnem Avguštince nimajo tak kot samostan kot drugi. In to so imeli do leta 1500. In potem so se zadolžili, dvakrat je pogorela v turški odpadi. In potem je bila za en čas vakantno in potem so prišli proti reformaciji jezuitije, ki so pa predvsem tu imeli bolj tako kot dar, donacijo, ker so celo imeli gimnazijo in to je bilo njihov kruh. V tem času seveda zavladali jezuitije, zato imamo tudi kapelo jezuitov. In pa seveda proti reformacija se predvsem vidi, da so ob Dravi do vsem
po vsej dolinah, predvsem Marijina svetišča. Zdaj je Marija v Logu, Marija Logav, potem Podgorje, potem tudi Žihpolje, potem Dovala vas, mislim, da so še vmes tudi veliko Marijinih cerkva, ker to je bila najmočnejša obramba pri našem ljudstvu proti protestantizmu. Ljudska duševna, emocionalna vez tudi na Mater Božjo, ker mi že verujemo, da Jezus prišel na svet po Božji volji, po materi. In če imamo Jezusa, je Marija vedno zrav. Marija nikoli, tudi če se ne omenja, kot jaz, če stojim tukaj, moja mama je vedno prisotna, ker od nje sem tudi dobil življenje ali pa trup. Ne? In tako tudi je Bog hotel, da je Marija tista, ki nam razdeluje milosti, Bog nam jih daje, ampak Marija je tista mati, ki podeluje. In zato je naša svetišče posvečeno Matere Božje, Romarska cerkev, Marijo v nebo vzeti 15. augusta. No, po jezuitih so potem zopet bila vakanca, raj tam 35-40 let, je državne oblasti bila in potem so dobili to šentpavski patri benediktinci. In ti so oskrbovali do povojne, da so bili še administratori in nekaj menihov tukaj, ampak zaradi pomankanja so potem kmalo začeli razmišljati, kaj naredimo iz tega in so naredili, da so izročili samostan cerkvi, ne cerkvi, občini. Oni so to adaptirali, popravili, za 40 let je ta adaptacija in potem se bo najbolj še obnovila. In zdaj so tu notri turizm, potem imamo notarijat, knjigarno, občina je tukaj, pa še tudi sobe za godbona pahjala in tako naprej. Ampak cerkev boste videli nekaj čudovitega, to je v treh stopnjah zgrajena, prvi del je spodnji, potem je zgorej, so obnovili in podaljšali cerkev in spodaj zgradili kripto, ker so menih imeli tisto vse, kar je tak njihov prostor, da so pokopali svojega prošta. Ob strani pa so tudi grofje Ungnat pokopani, ki so se predvsem v času turških upadov uspešno borili proti Turkom in cerkev niso mogli zasesti, zato je ta kampanile po italijanskem slogu, ki je povezan pa tudi s cerkvijo. Hallelujah.
Morda bi vas na početku vprašal, kje sem pravzaprav jaz vaš gost, predvsem za gledalce, morda v tistem predelu Slovenije, ki pa morda tudi za tiste, ki še niso bili, pa vas bomo morda obiskali, pa je prav, kako priti do vas. Ja, mi smo v središču Južne Koroške in sicer največje doline, ki se še ohranja tudi slovenski dvojezični živelj. In sicer v Podjuni imamo Rož in Zilo, poznate gotovo to pesem. In središče je Dobrla vas. Tukaj je župnija, ki je že omenjena od 12. stoletja naprej, ustanovljena od Akvilejeven. In najprej so bili tukaj Avguštinci, pozneje so bili potem jezuitje proti reformaciji in zdaj je to v rokah benediktincov iz Sv. Pavla. Ti pa so to izročili v adaptacijo občine Dobrla vas. Morda, če pridemo iz Slovenije, kako pride do vas, kje je najbližje? Ja, čez Ljubelj ali čez Jezersko, ta pot seveda ni najbolj prijetna, ali pa če pride čez Labot, Dravograda, zgore iz Celja, z Mežiške doline tu gor, Dravske doline, čez Labot ali pa čez Homc ali Vršič in Ajvič, Vršič. Ja, in potem Šmehel, Pribor in Dobrla vas. Lepo, lepo. Zelo lepo središče, v katerem bomo še kaj več zvedeli v toku, da je. Kako vas je pa Bog poklical, gospod župnik, vaš duhovni poklic? Izhajam iz številne družine, nas je 12 otrok, jaz sem četrti po vrsti. In nekako doma je bila vernost, vsaj mati je bila zelo globoko verna. In odkril me pa v šoli že pokojni Leopold Kassel, da sem igral igre, recimo svetega Tarcizija. In potem je rekel, naj grem študirati, starši so rekli, ne bom mi plačati. In potem je rekel, da bo pomagal. In tako sem prišel v Celovcu, slovensko gimnazijo, končal tam študij, sem boril tudi v tem času, bil, potem pa vstopil tudi v bogoslovje. Mora je ena odločilna faza bila, ko sem po maturi bil natakar v Baškem jezeru, se je moj brat s 13 leti smrtno ponesrečil in to me je nekako zelo prizadelo, da sem razmišljal potem, kaj bi bilo, če ne, da zakaj ne bi že zdaj tako živel, kako želim živeti, ali pa bi bil želel živeti, ko sem na smrtni posteli, kot je to Ignacij rekel. To so nam Salezijanci tudi vedno pri vzgoji pripovedovali take stvari. Jaz sem učenec Salezijancev, Celovcev, ki so bili tedaj Cigan, gospod Rovan, gospod Ciril Kump in še drugi. In ti so bili res duhovniki, ki so bili za mladino, ki so z nami živeli, nam veliko stvari omogočali in to je fasciniralo človeka. Zato sem tudi prvo, kar sem povedal duhovniku, Francetu Ciganu, da se odločam za duhovniški poklic, ker nekateri so potem majevali z glavo, če bo ta duhovnik. In na skritem sem že vedno to nosil v srcu tudi, ampak sem imel 7 ali 8 drugih poklicov tudi, ki bi jih lahko izbral. In on mi je čist jasno rekel, Janez, to je težek poklic. Bolje, da nisi duhovnik, kot da slab. Jaz mislil, da bo najprej rekel, jaz sem vesel, ampak ne, on mi je res z vso resnovo rekel, dobro prečisti svoje namene in meni se zdi, da je bilo to za me tudi velika dobra beseda, ki me je spremljala skozi vso življenje. Tako. Hvala za to lepo pričevanje. Kakšen je pa utrip župnije Dobrla vas? Imamo dvojezično faro. Nekoč je bilo to, so bile velike napetosti tukaj, predvsem zaradi jezikovnosti. Mi imamo tudi zdaj 2 cerkvena zbora. Eden, ki poje dvojezično, eden, ki poje pa samo nemško. In tako imamo tudi zdaj, prej so bile 2 maše v nedeljah, ena slovenska, ena nemška. Ker smo dobil dodatno faro, Kazazec, smo pa združili v eno skupno mašo, seveda z velikimi bolečinami. Prej je bilo to še precej močneje nasprotovanja, so bila zelo huda, teda so hoteli tudi 1. aprila deliti in to ni bilo tako enostavno.
Ampak s tem, da se je zrahljalo tudi okolje Slovenija, ki je postala demokratična država, in pa, ja, da so ljudje tudi spoznali, da nobeden ne bo prodal te dežele več, ampak da smo mi veseli, če živimo tukaj, se je to zlajšalo in zboljšalo in trenutno praznujemo res vse stvari skupno in to je zelo lepo. To je res ta utrip. Imamo pa tudi, hvala Bogu, tudi župnijski svet, ko so Slovenci in Nemci tam zbrani in sodelujejo, predvsem tisti, ki so prav nemškega pokolenja, ki niti mora niso od tu doma, tisti so zelo veseli, da je ta dvojezičnost. Ko smo najprej se združili, so jedni rekli, ma, kako je to fajn, zdaj pa lahko tudi druge slišimo, srečamo se in pogovorimo. Drugi pa, ki so tako zelo navajeni nemško, nemške maše ne pridejo, ali pa ena ali dva sta celo izstopila. Pa tudi slovenski ljudje trpijo zaradi tega, sicer oni vse razumejo, to je njihov, ja bi rekel, plus, ampak navada ali pa to, ta kultura srca, ta molitev, to pa ostane. To pa ostane seveda v srcu zelo močno. Zato pa skušam tako, da eno nedeljo ene molite v slovenskem, drugem nemške, oče naše, pa gotovo je pa vedno. Standard imam pri vsakem. Verjetno je to, ta dopolnitev med slovenskim in nemškim jezikom zelo dobro, vse oplemenite ene in druge. Pri vas deluje tudi dobro dvojezični vrtec. Ja, mama je dva vrteca. Dva. En je občinski, tam so bile velike napetosti, ker leta in leta, 15 let, niso hoteli ustanoviti ene dvojezične otroške skupine. In potem smo se prerekali sem in tja so bili tudi napade po časopisih, ampak so sami rekli pa svojega naredite, smo pa iz Faroškega hleva in Skednja naredili spodaj mladinski center, zgore pa otroški vrtec. Bili so hude napetosti in boj, ampak ljudje so potem res prijavili in imamo dost prijav. Bi lahko imeli dve skupini, pa nimamo toliko prostora. Pa ena skupina. In ta vrtec seveda je tako pomoč, ker tudi tam dvojezično se učijo tudi verske pesmi, prijavijo se potem avtomatično tudi v šoli in tako je nastalo tudi v šoli, čist drugo vzdušje. Včasih, ko sem bar začel, da smo imeli vaje za šolsko mašo, sem učitelji pripeljali otroke vseh razredov v telovarnico, ko sem začel nemško so peli, ko sem začel slovensko so učitelji šli. Sem bil pa sam za 150 otroci. Pa, to je pač potem to mor zdržati in jim nismo čitali, ampak sram jih je pa bilo malo. In to se pol videl, kakšno vzdušje v njih, kakšno mišljenje, ker preko teh dejanj se pokaže tudi, kdo si, a ne, ali kaj misli. Trvacijo je bili zelo prijazni, ampak v teh rečeh si pa videl, kako nasprotovanje, ampak to se je tako spremenilo, da zdaj res moraš reči, je užitek, če greš v šolo, ker otroci tam dvojezično pozdravijo, vsi skoraj. Se pravi, Božji mlini imeli je počasi ali sigurno? Počasi. Važno je bilo pri tem, to se mi zdi, ko so nas zelo napadali, tudi mene, kakšen duhovnik da sem, da nismo vračali enako, smo bili zelo prizadeti, ker so bili tudi laži napisane, in potem smo pa rekli, ne bomo z enako mero, dajmo odpuščati, mi pa jasno povemo, kaj želimo. In smo to napisali in to vse potem, tudi tisti, ki so v političnem sektorju najbolj napadali, so kar malo bili stran iz stranke, pa tudi ne v javnosti več prisotni. Točno tako, tako nas tudi je zasuči. Kdo vam še pa pomaga pri pastoralnem delu? Imam, hvala Bogu, za pomočnika dobrega fanta, ki je zrastel iz mladinske skupine, diakona Bernhara. In moram reči, on je tudi se ugibal nekoč, da bi postal duhovnik, ampak je rekel, da brez družine ne zmore. Zdaj pa ima res tako čudovito fajn družino tudi, pet otrok. In on pomaga fari, ona je pa celo dnevna mati tudi za druge otroke. In to je polno življenja, nimajo televizorja, ampak če greš pri njih v hišo, preprosta hišca, zgore v gozdu imajo cel lagar, kaj ti vse počene, še drugi otroci pride, zelo kreativni in meni se zdi, tudi molitev je pri njih doma, ministranti so že in tako, teda je užitek jih gledati tudi.
Bogu hvala. Imate tudi duhovnega pomočnika, ne? Ta je pa prišel zaradi tega k nam na obisk, ne na obisk kot pomočnik, ker je naša krška škofija ima pobratena za sarajevsko škofijo. In naš škof vedno prosi tudi druge škofije za pomoč, ker imamo malo duhovnikov. Koroška nikda ni dala dosti, imela dosti svojih duhovnikov. Po vojni so prišli enkrat, po prvi vojni so bili iz Češke duhovniki tukaj, po drugi svetovni iz Slovenije, pa tudi Mačarske. In zato pa tudi škof prosi, imamo jih sedaj veliko iz Poljske, imamo jih duhovnike iz Indije, iz Afrike. Lastnih je manj in ta dva je pa gospod škof in kardinal Pulič poslal kot proti uslugo, ker je po vojni naša škofija veliko pomagala sarajevski škofiji gmotno, ker so bile porušene cerkve in na ta način se je Pulič oddolžil, pa je nam zelo dobre ljudi poslal. Bogu hvala, tako. Sedaj vas bom pa prosil, če nam še predstavite tole lepo Marijino svetišče. Zelo rad. Torej, iz 12. stoletja ni v prvotni obliki več, ker je dvakrat bila porušena, zgorela. Tu, kjer stojimo, to je prvi del cerkve in najstarejši del. Drugi del je tu spredaj, kjer se začnejo stopnice, 12 stopnic, apostoli. In spodaj je kripta. In tretji del so pa te stranske kapelice. Imamo tukaj, če kar začnem na desni od mene, Jožefov oltar. Tu vidimo za Jožefov oltar. Posod, kjer je Marijino svetišče, je tudi Jožefov oltar, ampak to smo šele pred kratkim odkrili tudi te freske, ki so bile prepleskane. Vidite pa v središču tega jaslice, ki so celo leto izstavljene in so kmečka umetnost nad 200 let stare, so že bile na nekaterih razstavah. Žali Bog so nam originale Treh kraljev ukradli in zdaj so le duplikate tukaj, ki so tudi oblečeni v obleke, oni pa ne. Pol, ja, to Jožefu bi še mora rekel, sveti Jožef je res dober varuh družine. Mi smo toliko popravili tukaj. To je bilo 1 milijon evrov, polovica je dala fara sama. Res vedno pride, jaz sem tudi imam fajn odgovornega člana, referenta za finance in smo rekel, kar bomo rabili na Bogu. In smo res vedno tudi dobili toliko denarja, koliko je bilo potrebno. V času turških upadov in pa kuge so se pač ljudje izbrali vedno te svetnike, katerim so zaupali, da jim bodo pomagali. Saj pomaga Bog, ampak vse zadnjo imajo karizme svetniki, ki nam to tudi smejo posredovati, ker so tudi oni v svojem življenju od Boga to dobili. In zato so tukaj priprošniki sveti Sebastian in potem sveti Rok, ki sta priprošnika proti neozdravljivim kužnim boleznam. Bolezni prav tako tudi je ljudstvo vedno pri nas častilo svetega Florijana, ki je pa tudi priprošnik proti ognju greha ali pa proti ognju, ko gorijo stavbe hiše, zaščita pred ognjem. Tu so ti svetniki zgoraj, pa vidimo, da so v začetku prvi svetniki, tam, kjer so freske, tam pa vidimo, da so ljudje iskali predvsem svetnike vere, kot so to sveta Katarina in sveta Barbara. Tu so zgoraj na levi strani, vidite bolj lepe freske Katarine in Barbare, kot so tudi na oltarju. V tej stranski kapeli, ki so zgradili okrog 1500, je grof Kristof Humilat. On se predvsem izkazal, ko so branili cerkev in kraj proti Turkom. In zato so jim podelili tukaj grobišče in čez 39 grofov tukaj počiva
tu spodaj v tej tombi. Tako da je dobil tudi on svoje mesto. Sicer so bili pa grofje umna protestantje in vendar imajo tukaj svoje mesto zaradi zaslug, da so ščitili takrat. Tu je pa oltar žalostne Matere Božje, tu se nahajamo tukaj v tej stranski kapeli. Vidite, zdaj gremo po stopnicah gor, 12 stopnic, gremo gor v prezbiteri, kor. Tu zgore so bili seveda menihi, ki so imeli svoje molitvene ure, spored tukaj pa je bilo ljudstvo. Nekoč je bil tukaj še je bila železna ograja. Danes, kot rečeno zaradi apostolov, spored pa se nahaja in ker ni bilo dosti globine, so morali cerkev dvigniti. In zato je na ta način ima več stop višin ta cerkev. Zato je arhitonsko zelo zanimiva. Malo kdaj najdeš kaj takega. Ta slika je dar zadnjega opata, meniha, Avguštincev, Kobilus, Jan Kobilus in njegovi sobratje. Preden da so tukaj zapustili ta kraj ali ukinili samostan za nekaj let. Je pa, ki spominja malo na Rafaela slika, disputacija o Evharistiji, ki je ja središče naše vere. Vse vidimo lepo sliko. Modrijani, teologi, filozofi, bogoslovci diskutirajo o prisotnosti Božji. V središču na zemlji je Evharistija, z nebes pa je Kristus viden. Je Janez Nepomuk, svetnik svete močečnosti in spovednik, ki je bil v Pragi usmrčen, s tem, da so ga vrgli v Moldavo. Čist spore v kotu se vidi, majhno poslikana, slika v sliki, kako ga vržejo v Moldavo.
To so zdaj te znamenite freske svete Katarine, desno svete Barbare in kronanje Device Marije. Vidite tudi to lepo modro barvo, ki se vedno zopet najavlja. Vidite, da ima sveta Katarina turški meč. Pri turških upadih so seveda ljudje prosili prav te zavetnike, ki so v krajih današnjih turškega režima stanovali, ti svetniki, in dali življenje za vero, so ravno nje prosili, kot je to zdaj Katarina in sveta Barbara, to leta 15. stoletja. Tukaj smo zdaj pri glavnem oltaru, baročnem oltaru, nekoč je bil gotični oltar, tega ni več. Je pa tako, da vidimo Marijo, ki je kronana v nebesih, pod nogami pa ima en obraz, ki kaže na eni strani mesec, kar je simbol za zvestobo, ki se vedno obnavlja, in pa en obraz, srebrn obraz, to je pa kače, ki je pravzaprav lep, ampak vendar zapeljiv. Levo in desno ob strani sta Peter in Pavel. Peter sključi, karkoli boš razvezal in zavezal, bo tudi v nebesi razvezano ali zavezano. In sveti Pavel z mečem besede. Levo in desno tudi sveta Katarina in sveta Barbara z kelihom, Katarina z mečem tudi in knjigo. Navadno dam potem otrokom, kot nalogo najhitro preštejejo, koliko angelcev je na tem oltarju. Tu pa tudi vam, vernikom, dam kot nalogo, če pridete, da poromate v to cerkev, da jo preštejete, koliko angelov najdete. Glavna umetnina pa je in ostane seveda Bog sam v tabernaklju, ki je nam naš odrečenik. V kapeli Frančiška Ksaverija. Seveda so bili tukaj skozi to 70 let tudi jezuitje in zato je tudi ta kapela posvečena Francu Ksaverju. Zato on tukaj počiva, vidimo in zgore pa vidimo ga, kako je ob obali čakal na ladjo, ki bi ga naj prepeljala na Japonsko. In je pa tam umrl. Zato sta tudi levo in desno dva črnca, ker je on bil misionar teh narodov. Angelovo oznanenje, mile poteze Angela in Marije, ki izporoča, da bo postala mati Božjega sina. In kaj pridijo otroci sem in vedno tudi pokažem babico od Jezusa. Na tej strani imamo tudi relief Marije samo tretje. Jezus, ki ima v roke svet, svojni svet, sveta Marija in sveta Ana. To je babica Jezusova. Vidite tukaj na tem praporu sveto Nežo. V prejšnjih časih so bile predvsem mlada dekleta združena v tej sestrinski skupnosti. Sedaj žali Bog ni več. Imamo pa še cerkev v Kokju, ki je posvečena tudi sveti Neži. In tam imamo vsako leto, potem januarja, mašo v ta namen in jo počastimo. Tako, nahajamo se sedaj v kripti, ki je pravzaprav bila tudi grobišče krošnje. Mi jo imamo kot Božji grob. In to je ena najlepših stvari za veliko noč. Zdaj vidite, da je tukaj že grob. Ko o petih zjutraj opajamo vstajenje, vigilijo, gremo potem dol, tukaj zapojamo trikrat Alelujo in potem gremo ven s procesijo, to v sedmi zjutraj, streljajo z nove poje, z nove zvonijo, ljudje pojemo, to je veliko zdravje.
Naš grb dobrle vasi, enorog, konj enorog, ki pa je simbol vstajenja Kristusa. V kratkem času bodo postavili sedaj tukaj stole in potem pa seveda tudi podi. In tukaj imajo poleti potem poletne igre. Moliera radi igrajo, letos Nestroja igrajo, pa tudi stare grške komedijante so že uprizorili. Potem so glasbeni nastopi, potem dunajski pevčki so bili tukaj, potem so tudi koncerti, pevski koncerti. Tak, celo leto je tukaj živahno življenje, tam vidimo tudi galerijo, izpostavljajo. Predvsem tudi domači umetniki. Na ta način so to koristili, zelo dobro koristili ta prostor dvorišče samostana. Je pa baročno. Grajen. Potem seveda občinski svet, potem notarijat, knjigarna, tam so prostori za vaje, tukaj vadijo godbena pihala in potroški vrtec je na tej strani. Teda je zelo dobro izkoriščen prostor in kraj tega samostana. Vse naj služi, to je bil je vedno namen. Cerkev je vedno gledala na to, da služi ljudem, otrokom, ki rabijo pomoč, odraslim. In sedaj služi pa na ta način, v 20. 21. stoletju.
podružnične cerkve, katere upravljate? Tukaj v Dobrle vasi imamo 6 podružnic in potem še cerkev zgorej na Britofu, na pokopališču. Imamo pravzaprav 9 cerkva za vzdrževat. Podružnice so, ena je v Belovča, ki je posvečena Sveti Marije Magdalini, potem je Kokje, tam je Mohor in Fortunat in Sveta Neža. Potem imamo Gostilna vas, kjer je Sveti Anton, Puščavnik. In potem imamo še Bukovje. Bukovje je Sveti Martin. In potem imamo še Lovankah. Lovanke je Sveti Lorenc, Sveti Voranc. In pa Privla vas, tam pa je Sveti Miklavž. Ja, cerkve so vse dobro urejene in če pride kdo v te vasi, mora pač vprašati, kje je meznar, da dobi tudi ključ, da si lahko to ogleda. Naša fana cerkva je pa tudi romanska cerkva, zdaj je hemina pot gre to skozi in zato je tudi vsak dan odprta. Čeprav imamo umetnine, ampak je tako središče, da se ne bojimo tako. Lepo, lepo. Imate, upravite še tudi eno župnijo v Kazazu? V Kazazah, ki pa je posvečena Svetem Vidu. Tam je pa majhna župnija 900 ljudi, 900 faranov, ampak to preprosti ljudje, kmečki ljudje in veliko delovni ljudje, pa zelo radi prihajajo v cerkvo. Je številčno pa v procentih više kot tukaj, v Dobrle vasi. Kako pa vidite družine, njihovo povezanost živo z cerkvijo? Imamo, hvala Bogu, še en gotovi krog mlajših družin, ki res zavestno in redno prihaja, se tudi srečavajo. So povezani, ampak večina jih je težko doseči. Če gledam, tukaj imamo tudi zaradi cerkve, ker je občina tukaj, tukaj se poročajo tudi, imamo precej veliko porok. Ljudje radi rabijo ta ambijent, ker je res tako v občini, kot tudi v cerkvi se prav v lepem stanju. Morda koliko duš šteje vaša župnija? 2500-2600. In približno 10-15% prihajajo k bogoslužju. Seveda, če se reči kakšne posebne stvari, potem pa prijemo na 30%. Koliko pa še Slovencev? Je, eno je, koliko se jih zaveda, da so Slovenci, in eno je, koliko še znajo. Recimo je ena vas, ki zelo po dialektu domače govori, jaz 70% z njimi govorim, ampak prijavili so, da so Slovenci seba prijavila in na družina. Ko so jih šteli, tako da vidiš, tam je okrog 170 ljudi in ti samo ena družina, se prizna k temu. Ampak z menoj pa, če jih srečam, govorimo skoraj vsi slovensko. Kako pa je z mladino? Ali so popravljeni sodelovati v župniji? Tudi, seveda, posamični. Nekoč je bilo več, jih je bilo mnogo, teda smo jaz še kaplan. Smo veliko reči tudi organizirali, smo šli na morje, da v to Ankaran, potem smo šli v gore in takrat je res bil kar dobro živel. Sedaj pa skušamo s temi birmanci bolj. In letos imamo spet eno dobro skupini, ki se je za 2 leti prostovoljno obvezala za birmanski pouk in za srečavanja. To smo bili zdaj zadnji teden, v velikem tednu, začetku velikega tedna v Asisižni. In to je bilo nekaj prav lepega, moram reči. In upamo, da bo iz te spet nove reči rasle. Zelo, zelo lepo. Kaj vam pa kot duhovnika pomeni sveta maša, molitev? Za me je sveta maša srečanje s Kristusom. Včasih res ni vedno, ampak včasih res čutim njegovo bližino in da ga smem v rokah imeti. Brez tega, po mojem, ne ostaneš duhovnik ali pa samo še kak uradnik. Zato imamo tudi vsak ponedeljek zjutraj mašo za duhovne poklice. Duhovnik se ne da naročiti v katalogu, tudi se ne da od škofa zahtevati.
mora biti z morja na kolenih, na isti ravni. Kar hoče, da bi bil, morajo najprej ljudje sami začutiti, da ne gre zahtevati in plačati, pojmo pa imeli duhovnika, temveč da je treba za to moliti. To ste nam zelo lepo povedali, kajti po duhovniku je roka prihaja med nas Jezus. Kdaj pa imate pri vas svete maše, morda večja žegnanja? No, mi imamo, moram reči, na vsaki podružnici eno veliko žegnanje. Na dveh še celo dodatnih, dveh manjših. Tukaj imamo na okrog nedelje svetega Luka, oktobra. Ampak imamo enkrat v koncu septembra farni praznik. Tam je pa res ljudi še in še, ker mnogi sodelujejo, tudi druge skupine in skupnosti. Radi pomagajo gasilci. Ampak imamo tudi svoje skupine, ki veliko pripravijo, dobro pripravijo. To je tega res slovesna maša tudi od otrok gor pa do starejših ljudi. Oba zbora sodelujete. To je lepo. Kaj bi položili na koncu na srce našim gledalcem, da je potpoti ob tem lepem obisku, ob tej krasni oddaji, predstavitvi? Ja. Mi imamo tukaj prav lepo cerkvo, ampak največja umetnina je človek sam. Ker mu je Bog dal eno dušo, ki lahko to občuduje, veseli in tudi hvali. Ne? Odgovor nam, na to, kar nam Bog daje, hvaležnost. Jaz sem dolgo časa raben, sem tudi na raku zbolel zaradi tega, ker sem mislil, da moram biti najboljši, pa prid, pa truditi, pa ne. Pa sem pa šele začel spoznavati to, kar sem že preden, da sem se zavedal tega, kar mi je Bog že v srce položil, ko sem bil spočet. To je že največji dar, ki ga imam, če se tega veselim, ali pa to sprejmem, sem že hvaležen. In moje življenje je vedno bolj hvaležno, hvaležno za vse, kar dobim. Ni tako, da če gre nekaj, hvala Bogu, če nekaj ne, ima pa Bog drugi načrt. Sem tudi zato hvaležen, kar ne gre prav. Ker vidim, v zadju se vedno potem pokaže, da je nekaj boljšega bilo pripravljeno. To bi rekel, no, da res najprej naj človek vsak v sebi odkrije, kaj mu je Bog dal po spočetju in po krstu. To odkrivati ne more biti kaj drugega, zakaj si potem še lahko žalosten ali pa posod vidiš bolj negativnost ali pa samo še jamraš, kaj ni pa kako je slabo pa to. To ni drža človeka, ki je spoznal, kako ga Bog ljubi. Ker s tem, da sem na svetu, sem že ljubljen, je Bog najboljši dokaz za me. Če mene ni, njega tudi ni. Ker pa sem jaz, je on tudi. In to, te lepote v sebi odkriti, to, tudi to veličino, to je za Boga največji dar, a tudi največja čast, če mu to vrača. In zato je za me nedeljska maša nekako le odgovor za to, kar sem že dobil. In da ne čuti to, ja, mu želim, da bi to spoznal, ker potem ne moreš več drugega biti, ne moreš, a moram k maši, a moram moliti. Ne, ti smeš iz hvaležnosti moliti k maši, ti, to je potreba, to je želja, to je hrepenenje. To bi želel vsem, ki pridejo, da to prinese ali pa poglobijo ali pa najdejo. Jaz sem gospod župnik Janez vesel, da sem vas lahko gostil prav na željo naših gledalcev oddaje Pot poti. Zahvaljujem se vam za pogovor, sprejem plemenite misli, ki ste podelili z našimi gledalci, kajti vsekakor in nikoli ne vemo, katera beseda pravzaprav, ko človek išče Boga duhovnikova, tudi človeku pomaga, da najde pot. V življenju vam želimo bilo Božjega blagoslova, notrega menu, oni stanite še naprej tako blizu ljudem, in naj vam dobri Bog povrne v večnosti in če dobri Bog da, se tudi vidimo v večnosti. Ja, gotovo. Jaz sem prepričan, da pridem v nebesa. Je jedno rekel, če misliš, da prideš v vico, no ja, boš pa tja prišel. Ampak jaz sem prepričan, da Bog je tako dober. Ne zato, ker smo mi tako dobri, ampak ker je On tako dober, je treba samo sprejeti odpuščanje. Točno tako. Pokloni za vse. Poslovili pa se bomo, spoštovani gledalke in gledalci, z
s tistim lepim krščanskim Jezus in Marija do naslednjega snidenja voda in pot poti. Vsekakor velja povabilo, da obiščete tole lepo svetišče v Dobrli vasi, tole lepo Marijino svetišče in vam želim vse dobro za naslednjega snidenja v vaši domači oddaji pot poti. Z Bogom. Z Bogom.